Na lokalnih salamijadah so skupaj ocenili kar 785 salam, na državni pa se bo za medalje pomerilo 10% najboljših med njimi. Tekmovanje je že potekalo in že ocenjeno, ne, samo do razglasitve je vse tajno. Občinska salamijada je letos v Straži potekala že 10. Znotraj turističnega društva pa deluje vedno dejavnejša sekcija salamarjev. Vsako leto je kakšen več, zdaj smo že naredili skupno salamo, tako da se malo izobražujemo, društveno salamo, ne. Tako da so prihajajo novi člani. So pa naši salamarji oziroma sekcija salamarjev letos naredila še en korak naprej, tako da so se odločili in tudi izdelali salame turističnega društva oziroma salame, lahko rečem, iz Straže. Državna salamijada je eden vrhuncev zelo pestrega dogajanja v prihodnjih mesecih v Straški občini. Predvsem bo ime Straže poneslo širom po Sloveniji. Kot organizatorji se skupaj z turističnim društvom trudimo, da organiziramo lep dogodek, lepo prireditev. Imamo tudi povabljenih kar nekaj nastopajočih, ki bodo popestrili večer. Društvo vinogradnikov Straža pa je za to priložnost pripravilo prav posebno ponudbo cvička pod blagovno znamko Stražan.